Dolžnost odgovornih vladajočih je, da zagotovijo blaginjo za svoje državljane in to tudi za obdobje, ko situacija ne bo najbolj rožnata. To je mogoče tako, da se poskrbi, da v slabih časih javni sektor miruje, v dobrih časih pa ljudje migrirajo v zasebni sektor. V naši čudoviti podalpski državi pa je situacija žal taka, da socialisti v dobrih časih raje povečujejo javni sektor. Žalostno je, da številka ni majhna, saj gre za kar 20 tisoč novih birokratov, ki so v dobrih časih zrasli kot gobe po dežju, državljanke in državljani pa so na koncu tisti, ki posledice neumnosti plačujejo. Več kot očitno je, da vlada Mira Cerarja v obdobju rasti in razvoja, čeprav je bil tale na papirju, ni naredila ničesar, s čimer bi prispevala k povečanju konkurenčnosti gospodarstva, izboljšanju zdravstva, šolstva, pokojnin. Kar pomeni, da vlada ni izkoristila obdobja debelih krav, ko imamo gospodarsko rast, upad brezposelnosti, saj ni sprejela sprememb, ki bi zagotovile boljše pogoje za gospodarjenje in večjo blaginjo ljudi. Grafa Statističnega urada Republike Slovenije več kot nazorno kažeta, da socialistom ni jasno, da je tisti, ki ustvarja dodano vrednost, realni sektor. Namreč, da se javni sektor lahko financira, je potreben denar zasebnega sektorja. Torej, vsak evro, ki ga javni sektor vzame zase, mora najprej nekdo v zasebnem sektorju zaslužiti na trgu. To je dejstvo, pa če si nekateri še tako zapirajo oči. Celo mainstream mediji, recimo časopis Mladina, svarijo, da se nam bliža nova gospodarska kriza, ki bo še hujša od prejšnje. Zgornji graf prikazuje, kako se prejšnja vlada ni ozirala na to dejstvo, ampak je še dodatno zaposlovala v javnem sektorju. Medtem, ko se številni slovenski davkoplačevalci zaradi visokih davkov upravičeno sprašujejo, kam odteka davkoplačevalski denar, je dejstvo, da se ogromna količina denarja porabi prav za financiranje enormnega državnega aparata, ki je neučinkovit in drag in to do takšne mere, da ga gospodarski sektor ne uspe nositi na plečih. Posluha za dojemanje realnosti že dolgo ni, saj se javni sektor samo še povečuje. Čeprav je Cerarjeva vlada pred izvolitvijo obljubljala vse drugo, torej usposobljenost javnih uslužbencev, optimizacijo postopkov z jasnimi cilji in kriteriji uspešnosti, transparentnost, prenos težišča odločanja v javnih zavodih na stran uporabnikov in plačnikov storitev. Vse je ostalo le pri obljubah. Armada zaposlenih v javnem sektorju je zaradi nevodenja povzročila pravi kaos. Ob prenorminiranosti in prezakompliciranosti postopkov javni uslužbenci pogosto sploh ne vedo, kakšna so pravila igre in kaj točno se od njih pričakuje. Glede na to, da je javni aparat drag, bi bilo prav, da bi bil na ta račun tudi kakovosten in koristen. Očitno pa je nekaterim vladajočim bolj kot interes države pomembno število znancev in prijateljev, ki jih priključijo na državni aparat. Zasebni sektor je gonilo gospodarstva in razvoja države in nič drugače. Zato mora biti državi v interesu povečanje le tega in ne obratno, če želimo živeti dostojno življenje.